Pri ki jih država najstrožje sankcionira je odtekanje denarja v davčne oaze, saj je s tem oškodovana državna blagajna, iz katere se potem financira javno zdravstvo, kolikor ga je še ostalo, pa šolstvo, kultura, šport in še bi lahko naštevali. In prav to se je zgodilo v največjem slovenskem telefonskem operaterju Telekomu Sloveniji, odkoder so po ugotovitvah zdaj tudi revizije Deloitta romali milijoni v davčne oaze. Prav ste slišali. Iz podjetja, ki je v državni lasti za to, da polni proračun, se je denar stekal v davčne oaze. Morda so tudi zato nekateri tako vneto nasprotovali njegovi prodaji. Janko Veber, nekdani visok funkcionar Židanovega SD-ja, je varnostno obveščevalni službi celo naročil analizo posledic privatizacije Telekoma, kar ga je odneslo s položaja obrambnega ministra. Predtem pa je ta isti Veber Janševi vladi očital, da država Telekom izčrpava. Ko je vlado vodila Alenka Bratušek, pa je SD z Vebrom na čelu označil planirano prodajo Telekoma za veloizdajo. In tako smo tam, kjer smo v Sloveniji v resnici ves čas. Pri otekanju denarja iz državnih podjetij, ki jo politiki Slovencem prodajajo kot državno srebrnino in pokrivanju odgovornih za to. Maja Kos. Prav danes, ko se Telekom Slovenija pohvali z dobrimi 33 milijoni evrov čistega dobička v lanskem letu, forenzična revizija družbe Deloitte, ki so jo pridobili novinarji Dela, razkrije skupaj 3 milijone 383 tisoč evrov visoko oškodovanje družbe. Ko je upravi predsedoval Bojan Dremelj, naj bi Telekom za najem optičnih vlaka na Hrvaškem plačal dvema podjetjema 1 690 000. Slednji na to vlakna najameta za veliko manj, 300 tisoč od optike Kabel TV, več kot milijon pa steče v davčno oazo. Ni prvič, da je revizijska hiša Deloitte izbrskala grehe Dremljeve uprave. Že 2012. So jih zaradi spornih nakupov družb na Balkanu očitali 21 milijonov evrov škode. Vsaki dela tudi napake. Samo prepričan sem, da nobena od naših napak ni povzročila Telekomu Slovenije škode. Torej brez provizij, brez odtekanja denarja v druge žepe? Definitivno. Kasneje obe podjetji Vox Mundi spremenita ime in sodelujeta pri prodaji Telekomove hčerinske družbe Blitznet. V nepreglednih transakcijah naj bi izginilo še okoli 500 000 evrov, razkriva forenzična revizija, ki jo je naročila zdajšnja uprava. Vzrok pa preiskava Zdravka Mamića. Hrvaški protikorupcijski urad naj bi med preiskovanjem njegovih poslov odkril neupravičeno milijonsko transakcijo s Telekoma na račun britanske firme. Pa nazaj v leto 2009 v čas Dremljevega naslednika Ivice Krančeviča. Takratni direktor veleprodaje Igor Rojs sta istima podjetjema sklene še en posel. 1 303 000 evrov za vzdrževanje omrežja, s tem pa naj bi prekoračil svoja pooblastila. 2015. Ko na stolčku predsednika uprave že četrto leto sedi Rudolf Skobe, Rojs podpiše še eno pogodbo za optična vlakna, tokrat s podjetjem, ki gre naslednje leto v stečaj in Telekom Slovenije oškoduje za dodatnih 970 tisočakov. Isto leto afera Weber.com odnese SD-evega ministra. Nikakor se ne morem čutiti odgovornega, če postopek prodaje ne upošteva obrambno-varnostnega vidika, v katerega je bilo vloženo milijarde in milijarde dolarjev, potem lahko razumete, da je teh nekaj fičnikov, koliko jih ponujajo, posebno nespremljiva cena. Torej, ni cene, po kateri bi jaz prodal Telekom, če se ne upošteva obrambno-varnostni vidik. Tako prekoračenje pooblastila, ko je obveščevalno-varnostni službi ministrstva naročil analizo posledic privatizacije Telekoma, takrat brani Veber, ki je še v času vlade Alenke Bratušek skupaj z SD-jem namero prodaje Telekoma označil kot vele izdajo. Bratuškova je sicer privatizacijo pred iztekom mandata zamrznila, Veber pa je še leto predtem Janševi vladi očital izčrpavanje Telekoma. A spomnimo, da bi ga lahko prodali že 2008. V času Janševe vlade, a je takratni gospodarski minister Andrej Vizjak ocenil, da je dobrih 400 evrov za delnico premalo in da je Telekom vreden veliko, veliko več. Še danes ga s 75% lasništva očitno najbolj ceni država. Gospod Lahovnik.